jesem škrat gal. Pred davnimi stoletji je stal mogočen grad med Praprotjo in Hrasti. V njem je prebival škrat. Pa nisem kar navaden škrat. Sem moder in učen in razen tega od copat do čepice zelen. Škrat Gal mu je bilo ime. Rad je imel tišino, da je lahko nemoteno študiral zgodovino. Umetnost cenil je nad vse. Vse knjige je prebral, rad kipe je ogledoval, vse slike je poznal. Jaz sem škrat Gal, najbolj učen od vseh učenih škratov. Jaz sem škrat Gal, najbolj zelen od vseh zelenih škratov. Zeleno brado je imel, zeleno polt, lase, zelene nohte na rokah, pa jezik in zobe. V zelenem stolu je sedel, zelene knjige bral je, zelene misli predel je in tudi kadar spal je, zelene sanje sanjal je v zeleni postelji in sploh na svet je gledal le z zelenimi očmi. Pa leta so minila. Porušil se je grad, v stoleten sen utonil je Gal, zeleni škrat. Z zelenim mahom Praprotjo porasle razvaline so danes le še bled spomin in košček zgodovine. Pa veste, kaj se v lanskem poletju je zgodilo? Pod mahom v razvalinah se nekaj je zganilo, kot da nekdo bi zehal in se pretegoval, kot bi nekdo zavzdihnil. To sem pa dolgo spal. Pa dve zeleni roki predreta plast mahu, iz luknje nos pogleda in mali škrat je tu. Zeleni škrat mežika z zelenimi očmi, otresa sebe mravlje in mrvice prsti. Ozre se naokoli, zavpije od strahu, ko vidi razvaline. Sej sploh ni več gradu. Vse naokoli drevje, grmovje in suhljad. Kako bi tu prebival nekdani grajski škrat, ki vajne živeti v sobanah, slikami, na zloščenem parketu, med lepimi stvarmi? In Gal utrne solzo, obrne se in gre. A kam se je namenil, tega še sam ne ve. Na srečo ga vzre golob, ki mimo prileti in v stiski ga poprosi škrat, naj reši ga skrbi. Prijazni ptič ne reče nič, le hrbet mu nastavi, počaka, da se Gal uspne nanj in se na pot odpravi. Vso noč leti ta brez postanka, ves čas nad glavno cesto in ravno ko se dan stori, prispeta v glavno mesto. Golobček, hvala, reče škrat. Dovolj bo potovan. Odloži me na kakšen grad, da se naselim van. Saj zdaj ni več nikjer gradov, se zasmeji golob. Ne veš, da jih že zdavna je uničil časa zob? Kaj pa je tam? Zakliče Gal. Glej, tista le palača. No prav, ponesem te še tja, če misliš, da se splača. Glej, galerija piše tu. To je pa čudna reč. Se pravi, da vedo za me. Hej, to mi je pa všeč. Adijo, škrat. Mudi se mi, doma me čakajo. Golob svrči, a škrat strmi skozi ključavnico. Pa si popravi čepico, tesno prepaše suknjo, zajame sapo, brez težav se splazi skozi luknjo. O, kako je tu lepo in kakšen blažen mir. Iz mraka se svetlika le kak pozlačen okvir. Seveda je precej temno. A tega mar mi ni, se škratje, če še ne veste, si svetimo z očmi. Potem se Gal zamišljeno po sobah razgleduje, pa s kipi slikami kramlja in sam seboj modruje. O, Ana samotretja, bi mi povedali, kaj bere vaša hčerka v tistile knjižici? In ti, puščavnik Tilan, zares sem te vesel, ker ranjeno košuto si v svoje varstvo vzel. Ej, kakšne krasne hlače, pa dragoceno pšiv, pa čisto krven kuža, pa plemiški naziv. A ne marni zmaj, le čakaj, ne boš požrl dekleta,
kostrete, vitez Juri, bo rešena Marjeta. Kargal ugleda znan obraz z nasprotnega zidu, obraz v okviru temnih las z domačega gradu. Prelestna gospodična, jo škrat nagovori. Ta roža je za vas, naj z vami vred cveti. Potem se Gal zagleda v sosednja dva portreta. Graščak mladostni, hej, je risanka napeta. In vi, gospa iz davnih dni, v svilen brokat odeti, kako da se ne starate, ne z dnevi in ne z leti? Ko si je odpočil oči, škrat Gal naprej odrine. Pred novo sliko obstoji. To pa je vzor družine. Po turško usede se na tlak pri Micovima otrokoma. Nekoč je Julija bila prav tale mala deklica. Kot vsak škrat, tudi Gal pozna različne lepe čarovnije, tako pričara v isti mah Prešernove si poezije. Med branjem pogleduje gospico temnih las in šepeta. Luiza, občudujem vas. A škrat le hip zasanja in brž se prebudi. Ljubezen je pač nekaj, kar le srce teži. Gal raje se odpravi na svetli, gladki led. Kot drugi se zadrsa in cepne na parket. Spočiti si bo treba. Sam sebi se smeji. Pod Triglavom, v Bohinju naberem si moči. Gal gleda lepo sliko. Vse v soncu so gore. Na trati so pastirci, vode, žubore. Na lov bi radi, botar. Ej, zajčki, brez skrbi, polomljena je puška, nič se vam ne zgodi. Škrat Gal za lovce nima odprtega srca. Zasuče se na peti in jezno odvihra. Za mizo mož je sedel, svetilko je prižgal. Le kaj bo v pismu pisal, komu ga bo poslal? Škrat kuka mu čez ramo, a mož ne mara prič. Zato ob tihožitju Gal godrnja. Pa nič, poslednji venec rožic bo skoraj da gotov, pa s cvetjem okrašeni priplešemo domov. Poveznite na kapico vsaj enega še meni. Poprosi Gal otroke, pa so že razdeljeni. Takole sam in praznih rok, kaj nekaj naj počne? Gal se ozira naokrog. Glej, črnsko dekle! In tam, kozak na konju, mirno kot v zibki spi! Ob tem prizoru tudi Gal v široki svet si zaželi. Sej se nič ne vidi, tako močno sneži. Šli bomo v Škofjo Loko, ko vreme se zvedri. Ob takšni zimski sliki še škrata Gala stresa mraz, da mu kar pomodrijo zeleni uhli en obraz. Morda pa bi še raje počakal do poletja, ko rajo dekleta krbosa sredi cvetja. Še Gal bi rad zaplesal, a so plesavke ni. Pa zgrabi v roke metlo in z njo se zavrti. Ker sonce žge, rdeč parazol nad glavo dama si razpre. A tukaj hitro teče čas in že jesen deželo gre. A Galu proč se ne mudi, saj si je našel galerijo. V njej bo pričakal tiste dni, ko prve breze pozlatijo. Takrat bolešnike nabral, da v kotu nove domačije med novimi prijatelji čez hladno zimo se prebije. Tako, pa sem si našel dom. Kot v starih časih v njem živim. Po noči slikami kramljam, a dan, ki dobo skrit, prespim. Še včeraj spal je v gubah lesenega rokava. To vem, ker ven je kukala svetlo zelena glava. Mogoče ga zdaj skriva kakšna temačna slika. Mogoče je za srajco lesenega svetnika. Sploh pa, kaj skriva se tako? Kaj je tako previden? Kdor ne verjame v pravljice, je zan vsak škrat neviden. Pa vi, človeški škrateljni, pojdite v galerijo,
Oglejte množico si slik, ki tam za vas visijo, a stopajte potihoma, da škrata ne zbudite in slik se ne dotikajte, da ga ne prepodite. Če bi zmotili škratov mir, le kam naj revež gre, nikar ga ne preplašite. Potihoma, kaj ne? Tako. Pa sem si našel dom. No, pa adio.